In šli smo tudi na potep iz Ljubljane do Bovca, ne sami. Pridružili smo se veliki skupini hrupnih motorjev, ki jih je vozila nadvse disciplinirana druščina značajsko popolnoma raznolikih motoristov in motoristk. In ko smo se ustavili, smo jih preprosto vprašali. Zakaj? Zakaj gre? Harley Davidson, kaj je? Najlepše razložiti iz tradicionalne napis na majici, če me vprašaš, kaj je Harley Davidson, ti ne vem povedati. In če se zdaj ob tej 25-letnici Lipe Chapterja greste pogovarjati za vsakim posebej, tudi Vana bosta povedala isti vzrok. Ne? Harley je dejansko terapija, pomiritev, te vibracije, ki jih sprošča, je enkrat. Jaz sem žena, jaz sem mama, jaz sem babica, jaz sem vse iz seznama, jaz sem prijateljica, jaz sem sestra. In je tako, da vse to, kar jaz sem v svojem življenju, na noben način ne reflektira tega, kaj sem, ko sem na motorju. Jaz sem pač na motorju ena ženska, svobodna, ki uživa v tem, kar počne, ker to počne res z veliko strastjo. Vse skrbi, cel dan, vse, kar te je težilo, pustiš nekje za sabo in prideš domov spočit, vesel, srečen. Jaz recimo, ko gledam te druge motoriste, si rečem, jaz nisem tak motorist, kot vi, ne? Da sem se naredila vozniški izpit za motor in kupila prvi svoj motor, ena boljših odločitev v mojem življenju, ker mi je prineslo toliko energije, toliko navdiha za vnaprej, toliko življenja, da ne čutim. Ženske motoristke je že tako v bistvu že iz naslova nekega moškega šovinizma lahko. Ja, no, pa že v avtu je tako baba za volanom, ne? Na motorju je pa to potem vse skupaj še bolj spotencirano, ne? Kaj imajo pa ženske na motorju? Sploh, kaj imajo ženske za voziti motorje, ki tehtajo skoraj 400 kg, ne? Tukaj tega ni. Zmagovalni motor! Vse športne organizacije so me umirile, češ moje poslanstvo ne bi bilo nekje drugje. Vendar z vsemi motocross motorji, trial motorji, sem si dajal pravzaprav eno zadovoljstvo, zadoščenje. To mi je ostalo, brez motorja ne gre. Videl sem pravzaprav, da ne gre vse na polno. Marsikatera življenjska izkušnja mi je pokazala pravzaprav ne preživetje, ampak užitek. In ta užitek sem zdaj najdel. Na cesti enostavno ne iščem več teh, bom rekel, tega zadoščenja samemu sebi. Komu naj se pa dokažem. Enostavno me ne morajo več sprovocirati, da bi delal neumnosti. Andreja, iz ure v uro to hujša, sploh ne vem, če to lahko to držala. Zdaj sem vedno ta zadnji, ne? In vidim vedno pred sabo teh zdaj 30, 40, 50 motorjev, ki se vozi in da doživiš ta pogled in hrup in doživetje, ki gre čez pokrajino in ljudi, ki te ploskajo, ljudi, ki nas pozdravljajo, otroci so navdušeni, starejši so navdušeni. To je neponovljivo doživetje. Something between 70 and 80% of all Harleys ever produced are still able to ride. And so that means something, but it's not just the bike, but the community. If you look at the Hog Lipa chapter, they are celebrating their 25th birthday today. All the people are enjoying life and enjoying freedom, and this is what Harley is about. Super družba, super prijatelji. Jaz sem imel glih zdaj pred kratkim eno tako izkušnjo, sem imel eno okvaro na motorju. To so mi vsi priskočili na pomoč, z mano so bili, ni bilo vere. Meni je bilo narodno, sem rekel, pejte, bom jaz že to rešil nekako, ne. To je ena velika odprtost, svoboda, sproščenost na eni strani, po drugi strani pa ena velika solidarnost, eno veliko tovarištvo medsebojno in solidarnost z okoljem. Skrbimo za varnost na cesti, organizirali smo krvodajalsko akcijo.
Vsako leto gre članarina v korist Cerius Kamnik kot donacija. Namenjen je izobraževanju, rehabilitaciji gibalno oviranih otrok in mladostnikov. Smo do zdaj zbrali že kar nekaj 10.000 evrov. To je to, namen je druženje, dobra volja in pa zdaj, odkar je Dream Run priključen v uradni event, tudi Lipa Chapter, smo mu dali tudi to dobrodelno noto. Ja, v času korone, ko so bile šole zaprte, sem prišel na idejo, da otrokom v Ciriusu zapolnimo te dneve in predlagal, da naredijo natečaj za izbor slike, ki jo bomo dali na letošnje majice. In to je majica, katero vidite na meni.